Miška, ki za svoje delovanje ne potrebuje podlage, ni več znanstvena fantastika. Logitech MX Air je namreč dvoživka, ki se dobro znajde tako na trdnih tleh kot v zraku. Futuristično oblikovanega glodavca lahko uporabljate kot vsakobrežično miško, a to še ni vse, kar ponuja. Posebnost Logitech MX Air se skriva v naprednih tipalih, ki zaznavajo gibanje v zraku. Tako lahko vaš računalnik ali media center upravljate z gibi roke v prostoru, z vnaprej določenimi kretnjami pa lahko na primer nastavljate glasnost ali preskakujete med posameznimi skladbami. Odlično se obnese tudi za PowerPoint predstavitve ter druge priložnosti, ko morate z računalnikom upravljati na daljavo. Ob prvem srečanju z miško MX Air se vam bo zdelo, da imate v rokah rekvizit iz znanstveno-fantastičnega filma, toda kmalu boste spoznali, da je pritegovanje radovednih pogledov le stranski učinek te miške. Njena glavna vrednost se skriva v izjemni uporabnosti.